Non, des mon sur le pourri, mais le vite. Ti pa lëpu dil duj. Bustian, Dil duj që ki lëpu. Ma shli, ba ma shli. Primi, Bustian, në tvojë strani, primi tule. Ka, ka, ka për bogën në Bo, bima? bo, bo, purim, në, bo, bo, Ne vem që tu, Di, di. Tu je, Koga? kaj se ti lahko usedeš, Ne. usedeš se ga bome sam, Ne ne? moreš, oba Dej se skup. lepo usedeš, Boštjan, vsak na eni malo te bo strani. zlomljena noga. Nogo imam na Božičku. Dej, porini ga gor. Da ne bo gore, ker ne bo drevo, tako se to dobe, to je ena stvar. Tu se naredi takole, je ena zadeva. Na mir pusti. Po mestu. Čak je spust. Ja, desimo, dobro je. Povem, da ja desimo tule čisto, ima še kaj pečavo. No. Ok. Pa ne, čisto po mobilen, samo vi to što špirate lepo, vidite ko. Evo, gled. Dobro je, že. Stran, da se mu je dala nekaj zravna. Kaj misliš, kaj, da se tako ne more? So ga, tako so ga dali, da se mu hrbet hladi. Vidiš, da ima podloženo. Kako imamo podloženo, da mu hrbet, da po se mu hladi? Po strani ima podloženo, da je po strani leži, da se mu ima hrbet hladi. Ne vem, kaj hočeš povedati. Dobro. Da se ne more zravnati, to ni res. Če bi se hvatil, bi se lahko, če plezal, če se gibl in tako naprej, bi se lahko. Če se nasloni glavo nazaj, tako. Si dobro? Kako si? Da te kaj boli samo? Kaj pa je? Pa si zaspan? Kako je zaspan, da bi kaj skapali? Jo, pojte pa na domu mater, ali se pošte. Kako pošte, da se ne spiš? Mi to gremo pa lepo da ponovimo. Pravite, da je tako zaspan, da se ne spiš. To je zavrtelo, kaj je pač. Bom se rešila, če se pravi. Tisto mu tako pruta, da ima glavo na slonu. Kakšne lepe palčke sem kupil. Ribuške za ribolov. Nove palčke. Se bom šel pa lepo z mamo ribo ljubiti tako. Ki se pa počila. Mi pa čuci. Papa, ko boš vse pošli, boš pa še prišli z mamo ljubiti. Which meant that a lot of the birds actually froze to death. And then there was another hoarding case going on.
saw that the turtle weighs 65 pounds, which is abnormally large. And so we took in three turkeys in that case. Questo mappa di biotica.
Në sleshën të në kortë, së sleshën. Kaj? Jënë grem. Grem, o? Ja. Ja, në vohë shë malë të atë, jësë bëgë malë për gjevë, mama. Kushti ka prosën të da bëjti, kushti da. Ja, pa malë gë je treba. Ja, prosën, kushti da. Pa pa nëç. Pesën nëç. Ja. Dino, se do zrejku, ke do në shumë në bërë, dhe pa nëç. Crazy. I mean, Tanis, they got a few of them, so what's what? I think it was a tough one out.